Šampionske predstave 31-letne Črnjanke navdušujejo smučarski svet. Tina Maze je enostavno izjemna in to je težko ponovljivo, po moje. Nekdani odlični veleslalomist in slalomist meni, da je Tina že zdaj dosegla ogromno. Jaz kot navijač ne bom razočaran, tudi če ne bo več medalj na tem prvenstvu, kajti redko kdaj se je slovensko smučanje vračalo s tako bero. Z devetim odličjem na svetovnih prvenstvih se je Mazejeva prebila na peto mesto večne lestvice alpskih smučark. Na vrhu skupno 15 kolajnami kraljuje Nemka Kristel Kranz, ki je tekmovala v 30 letih prejšnjega stoletja. Če bi jo verjetno kot mlado dekle vprašali, kaj si želi doseči, pa če bi morali napisati vprašanje, če bi vse to napisala, kar je dosegla. Tina je tretja smučarka v zgodovini, ki je svetovna prvakinja postala v vsaj 4 disciplinah. 5 posamičnih kolajn na enem svetovnem prvenstvu pa je doslej osvojil le Norvežan Lasse Kjus pred 16 leti.